Vedno takole, povsod po Sloveniji, kamor se z Blanžem podajeva, sprašujete, kdo so kvatropirci, kdo so tile fantje in ker želiva ustreči vašemu vprašanju, sva se odločila, da jih nocoj povprašava in poizveva nekaj o njih na malo drugačen način. Odgovarjali bodo samo z odgovorom sem oziroma nisem. Prisluhnimo, kako zveni prva trditev. Ali si že noč preživel na policijski postaji? Iskreno. Hitro, hitro, nič komentirali, ja, hitro. Tudi če popovdne. Naslednje je predvsem za ženske zanimivo vprašanje. Ali si že lagal na prvem zmenku? Hitro, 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 ne gleda drugih. Dobro, gremo naprej. Ali si že pohvalil žensko, čeprav s komplimentom nisi mislil resno? Gremo naprej. Ali si že bil nevoščljiv sosedu, ki si je kupil nov avto? Ali si že goljofal pri izpitih? In še eno. Ta bo zanimiva. Ali si že osvajal dame v zrelih letih? Zdravi, nocoj.